Rad vam bi predstavio našu novu odaju Moj posao, tvoj posao. Dobrodošli v odaji v nepremičnina. Z novo odajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V odajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posao? Sem Vesna Levstek, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. V svoji 25-letni karieri in delovanju na nepremičninskem trgu se trudimo zaveščati tako potrošnike kot kolege posrednike. Sem aktivna članica pri Gospodarski zbornici Slovenije, kjer stremimo k vedno višji kvaliteti dela nepremičninskih družb. Verjamem, da je vloga posrednika zelo pomembna. Nakup novega doma ali prodaja nepremičnine so lahko vesele ali manj vesele življenjske situacije. Vse to so zgodbe, s katerimi se srečujem zadnjega četrt stoletja. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami, dragi gledalci Ljubljane TV. Se gledamo. Drage gledalke, dragi gledalci, dobrodošli ponovno v oddaji o nepremičninah. V zadnjih tednih se sprehajamo po celotni Sloveniji, raziskujemo trg in danes pristajamo v Beli krajini. Z mano gostja Gordana Pilič, direktorica in lastnica podjetja Stanart, prihaja iz Črnomlja, kolegica tudi v Združenju družb za nepremičninsko posredovanje in vse informacije, ki si jih izmenjujeva, moram reči, zelo zanimive. Danes prehajava na tvoje področje, Gordana. Kakšen je trg v Beli krajini? Kaj je Bela krajina? Katero področje pravzaprav pokrivaš s svojim delovanjem? Jaz sem pozdravljena. Lep pozdrav tudi gledalcem. Belokranjski trg je specifičen. Pač. To sem specifiko tega trga sem spoznala še, ko sem v bistvu pred 7 leti začela svojo poslovno noto delovati tudi na območju Ljubljane. Namreč razlika med vašim pa trgom v Beli krajini je ta, da pri nam je veliko več, se tržijo pač hiše, vikendi, kmetijska zemljišča, gozdovi, nekoliko manj pa stanovanja, zaradi tega, ker je v bistvu tudi ponudba teh dosti manjša. Namreč zadnjih 40 let na splošno na območju Bele krajine se izredno malo gradilo, še v zadnjih 15 letih pač so neka tri manjša stanovanjska bloka zgrajena, kar predstavlja v bistvu čist malo stanovanj glede na potrebe pač trga. Trenutno se tudi gradi, trenutno se v Črnomlju gradi en nov blok, ki ga pač vsi pričakujemo, vendar bo trgu namenjeno le 15 stanovanj. In cena pač teh stanovanj bistveno odstopa od poprečne cene stanovanj na našem trgu. Na vzgor? Ja, skoraj enkrat. Namreč poprečna cena stanovanja v Beli krajini je nekje 860 evrov, to v letu 2020 je bila poprečna cena stanovanja, cena teh novih stanovanj bo pa 1700 evrov kvadratni meter. In se pričakuje, da bodo prodana za 6? Pa glede na število stanovanj, ja, ker povpraševanje je pač specifični, ker naš problematika naše stanovanje je to, da stanovanjski bloki nimajo dvigali in naši kupci teh stanovanj pa so starejši ljudje, ki tudi razmišljajo na to in kupujajo, pač išče stanovanje v pritličjih, a pa stanovanja z dvigali, ki bo pač ta novi blok. Stanovanje v Beli krajini so skoncentrirane v Črnomelj? Ali ne, poglejte, vse tri občine so Črnomelj, Metlika pa Semič, vendar največ prometa in tudi pač največ nepremičnin, največ teh stanovanj v Črnomelju se proda. Prostav trg pa si rekla so hiše? Hiše pa vikendi. Vikendi. Pa kmetijska zemljišča pa gozdovi pač. Za naš trg je tudi specifika ta, da so cene izredno nizke, kot sem že preomenila, ampak mislim, da temu kriva povezava, pač ta slaba prometna povezava, ker oddaljenost pač v Bele krajine od Ljubljane je le 90 km, kar ni tako hudo, ampak glede na to, da rabimo uro pa pol pač iz Ljubljane do Bele krajine, je to pač
Za marsikoga, ki doživi, pa bi tukaj delal, predstavlja problem. In Belokranjci gravitirajo na Ljubljano ali morda s službami tudi čez mejo? Poglejte, mislim, da več v Ljubljano, ker službami ne čez mejo, ker mi imamo pač s Hrvaško in Hrvati pač delajo pri nam. Torej prej, kaj pa Hrvati kot tujci ali pa kot prišleki v Belo krajino se odločajo tudi za nakup ali so pri njih pa vse cene še toliko nižje, da večinoma se vozijo v službe, z Hrvaške se večinoma vozijo v službe. Pač zadnja leta je pač ta trend, da prihajajo delavci iz drugih republik nekdanje Jugoslavije in ti poprašujejo v bistvu po najemih. Problem, ker se sami veste, da pa bi kupili tudi stanovanje, ampak posebej bosanski državljani nimajo te možnosti, da bi kupili pač stanovanje in njih najemajo in v bistvu tudi so ta najemni trg kar malo reka porušili, ker ni popraševanje po najemih je veliko, nimamo pa ponudbe, ki je potrebna. Torej bi morda z vidika donosnosti tudi v Beli krajini bilo smiselno kupiti stanovanje, vendar ponudbe ni? Pa pogledajte, se najde tudi smiselno, ker sem tudi nekje delala analizo tega in neka poprečen donos, bruto donos seveda je nekje 6% na vložen denar na letni ravni, tako da mislim, da to glede ponovno boljše kot v Ljubljani, ne? To ugotavljam skoraj iz oddaje v oddajo, da skoraj po vseh področjih po Sloveniji je donos boljši. Da. V naslednji oddaji bomo sicer se še pogovarjali o trgu na obali, morda tam bližje ljubljanskim donosom, ampak kjerkoli drugi in očitno tudi v Beli krajini je donos bistveno boljši, ker je nakupna cena toliko nižja, medtem ko najemnine pa niso toliko. Recimo primerjavo vam lahko dam. Pri nam ena garsonjera, pa taka solidna garsonjera, 25 000 evrov, je cena rečem, da malo opremimo, da nekaj vložijo v njo, neko poprečje pač z vlaganje skupaj 30 000 evrov, mesečna nam je pa 200 evrov, ko pomeni 2400, to je da, tudi večji donos, tudi večji od te 6%, ampak to sem nekje na splošno. Pri čemer pa je pričakovan najemnik pa verjeten ta tuj delavc? Ja, imamo pogledaj tudi mlade družine, mi nimamo študentov, pač naši potencijalni najemniki so mlade družine in pač ti delavci iz državnih dan Jugoslavije, ki so v bistvu začeli prvo najemati sobe, postelje so jim bile zadost, ampak zdaj so že toliko časa tukaj, pač, da njihove potrebe rasti. So si pač ustvarili družine, pripeljali družine in poprašujejo po teh stanovanjih. Koliko je pa zadržko pri oddajanju tujcem? Tudi v eni od prejšnjih oddaj smo ravno v tem klepetali, kako si nekdo zamisli, koga bi želel imeti kot najemnika in seveda po Ljubljani bi vsi imeli diplomate, pa tujce, tega seveda si v Črnomlju oziroma v Beli krajini ne moramo zadržati. Ja, ampak pogledajte, mi nimamo teh težav, mislim, da ljudje tudi nimajo zadržkov, pač bolj pomembno je to, da so tudi ljudje zaposleni, da pač delajo v takem podjetju, ki so zagotovljeni pač stalni prihodki in tudi v praksi v bistvu niso težavni ti ljudje, ker se zavedajo, pač bilo kam v svetu grejo, pač zavedajo se tega, da morajo plačevati, morajo biti vredni najemniki, če želijo naprej najemati, tako da nam v Beli krajini nimamo težavnosti. Dobro. Sicer pa trg nepremičnin seveda ne predstavlja samo stanovanj in najemov, kot si omenila, so to predvsem hiše in cilj pri vaših kupcih je tak klasičen verjeten, prideti v hišo z nekaj vrta. Se to je, pogledajte, se to mlade družine v neki prvi pač fazi svojega življenja najamejo kakšna stanovanja, potem si pač poprašujejo po parcelah, po kakih hišah. Tudi pač kupujejo tudi te hiše, ker pri nam je res majhna ponudba teh parcel primernih za gradnje, v bistvu, da so tudi komunalno oziroma infrastrukturno opremljeni. Tako da se tudi odločajo veliko krat za starejše hiše, ki potem obnovijo, ker to so tiste klasične hiše, grejene 70-ih let. Te mogoče malo prevelike hiše? Asi so, ampak zanimivo, pri nam se tudi odločajo, kaj opažam ja na našem območju, v bistvu, da se dve družine, starši po otroci ponovno vračajo, v bistvu kupijo hišo dvostanovanjsko in
živijo skupaj v eni hiši, prodajo pa stanovanja, tako da tega je kar pri nam. Se mi zdi, da je ta trend ponovnega združevanja starši, otroci oziroma neko sorodstvo, da se je začelo pravzaprav v tisti prvi krizi leta 2008, čisto iz finančnih razlogov, potem pa se kar nadaljuje. Se kar nadaljuje, pa pogledaj, se če živi v bloku, živiš pač s tolkimi ljudmi, jim je tudi logično, da lahko v hiši, ker vsak ima svoje stanovanje, lahko se tažira, lahko niso, ampak je ta trend se kar vrača. Torej, lastne gradnje je manj, ker zazidljivih zemljišč na komunalno opremljenih območjih je malo. Veliko. Kakšna pa bi bila recimo vse cena enega kvadratnega metra zazidljivega stavbišča? To je 30, nekje pač 30 evrov kvadratni meter je na našem območju zazidljivega komunalno opremljenega zemljišča. Zelo padajo cene iz mesta oziroma bližnje okolice mesta do nekih vasi, ki so bolj oddaljene? Niti ne, pogledajte, pri nam je tako največja oddaljenost, ki je iz tega mesta do neke vasi 15 km, to niti niso neke oddaljenosti, tako da vse več pač ljudi se tudi odloča kupovati hiše na vasi. Ampak vseeno v neki zaokroženi skupnosti ali se tudi umikajo v gost? Ne, pogledaj. Nepremičnine na samem mestu, pač predvsem kupci iz drugih območij, ki prihajajo k nam, ki pač poprašujejo po hišah, kmetijah, vikendih in veliko krat je pač ta zahteva, da so v sami. Tudi pač kakšni tujci, ampak res taki si pa res želijo nepremičnina, ki je nekaj malo odmaknjena od drugih isti. V turizmu in o prišlekih iz drugih območij, ki si želimo miru, pa po kratkem odmoru. Hvala, Gordana, za enkrat. Prosim. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi vam predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. In po premoru ponovno dobrodošli v studiju Ljubljana TV v oddaji o nepremičninah. Danes z mano gospa Gordana Pilič, prihaja iz Črnomlja, iz družinskega podjetja Stanart, ki se ukvarja z posredovanjem v prometu z nepremičninami. In zelo zanimivo je klepetati z njo, ker Gordana tudi v Ljubljani imate izpostavo svoje nepremičninske agencije in z lahkoto primerjava trg in navade kupcev, navade prodajalcev v Ljubljani in v Beli krajini. V prejšnjem delu oddaje sva predelali in pregledali samo strukturo trga, cene in vrste nepremičnin. In obljubili sva, da v tem drugem delu pogledava, kaj ljubljanski in ostali kupci iz
tudi tujine ali pa drugod po Sloveniji kupujajo in iščejo v Beli krajini? Kupci iz srednje slovenske regije, pa tudi iz Gorenjske, so predstavljali pri nam kar pomemben delež kupcev. In v Beli krajini kupujejo predvsem bivalne vikende. Mlajše družine, družine kupujejo te vikende pač že z namenom občasnega preživljanja prostega časa v tej nepremičnini, starejši pa z namenom daljšega bivanja oziroma celo se preselijo v Belo krajino. Zanimivo je to, da pač ti kupci, kupci iz območja, iz ljubljanske regije, prodajo nepremičnino večinoma tukaj, ne vem kako stanovanje, po izredno nizki ceni. Pri nam za le del tega denarja pač lahko dobijo že tako solidno hiško in precejšen del teh finančnih sredstev jim še ostane, tako da si v bistvu zagotovijo eno kakovostno bivanje in tudi neko finančno varnost, le sprodajo ene nepremičnine na tem. Bova skušali biti čist konkretni za naše Dobre. Gledalce. V Ljubljani starejši par, recimo, prodajeno dvosobno stanovanje za poprečno ceno 160 tisoč evrov, poplača davke in vse ostale obveznosti, želi nekaj za varnost zadržati na svojem računu, kaj recimo lahko ali pa kakšno obliko nepremičnine lahko dobi na v Beli krajini. Pri pa mogoče kar eno konkretno mesto ali kar kraj. Recimo, ne vem, primer bom navedla, primer stranke, kjer tak, Škofji Loki je prodala stanovanje za 130 tisoč evrov, ki ni pač neko poprečno stanovanje, dvosobno. Na našem območju je dobila res luksuzen bivalni vikend z sadovnjakom, čudovita lokacija, cirka tisoč, to, zazidljivega, cirka 1200 metrov zazidljivega zemljišča, kar pomeni, da ima še možnosti, da bi gradila na tej parceli. In v bistvu ostalo je še dobrih 50 tisoč evrov. Torej za 80 tisoč evrov je dobila, da. In to je bivalni vikend, v katerega da, kar večji bivalni vikend, v bistvu selili. Stanova, ja. Kako so pa te vikendi infrastrukturno urejeni? V smislu neke cestne povezave, je to lahko uvira vse? Ne, pogledajte se, dobro, se ti so vikendi oddaljeni od Črnomlja, ampak to je oddaljenost je te pač 5-6 kilometrov, kar ni neka bog ve kaj, pač vsi imajo elektriko, cestno povezavo. Včasih zna biti problem le vodovod, ampak tudi v zadnjem letu vsi več, pa manj, tudi vodovod. Kanalizacija? Vseh teh nepremičnina. Kanalizacija pa ni. Kanalizacija pač pa nam zagotovljena samo v teh mestih. Da, te manjše vasi pa ribčki okoli pač, tega zagotovljenega. Biološke črpalke, greznice? Ja, ja, greznice. Okay. Greznice. Greznice. Zanimivo. Ne, zanimiva primerjava cenovno in kaj vse lahko. In tega tudi mi imamo, veliko imamo teh takih primerov, namreč Bela krajina je priljubljena za destinacijo, posebej za starejše ljudi, ki se narabijo voziti v službo in na splošno so ljudje tudi zadovoljni, ko kupijo nepremičnino pri nami. Pač vse moje stranke, ki so si kupile, so izredno srečni in zadovoljni na tem območju, ker pač Belokranjci veljajo za take prijetne ljudje, ki tudi so taki, spremijo tudi tiste prišljake, topli in prve stranke so prav zadovoljni in srečne. Vsekako se tudi kot moja gostja dokaz, da ste Belokranjci topli in prijetni ljudje. Kakšni pa smo so ljubljanski kupci? Pa ne vem, jaz ne doživljam, slišim večkrat svojih kolegov, da reče, da so iz drugih regij, da so ljubljanski kupci nezaupljivi. Vendar jaz jih kot take ne doživljam. Pač malo bolj so previdni, logično, ker stopajo na nek trg, ki ga ne poznajo. Ampak jaz mislim, da tukaj smo mi nepremičninski posredniki. Je naša naloga v bistvu, da v njim zbudimo to zaupanje, da bo pač dobili prav tisto, kaj si želijo in da bo tista nepremičnina, ko jo bojo oni kupili, pač urejena in da bojo brezskrbno pač opravili ta nakup. Tako da jaz jih doživljam pač prav prijetne.
kupce? To so kupci, ki, znam, govorili smo o kupcih, ki se odločijo za en pomemben in potem zadovoljstvom speljan ta korak, ne, v življenju. Obstajajo pa tudi kupci, si jih omenila, ki pa Belo krajino odkrivajo kot turizem, oziroma kot ena vrnitev k naravi, v zeleno, k spet k eni pristnosti, k reki Kolpi in še eno reko imate? Blahita Dobličica, imamo tri reke. Tri reke, da. To sem ti omenila, da imamo dva krajinska parka, ki ima tudi mi po rekah krajinski park Lahinje, krajinski park Kolpa. V bistvu ljudje se posebej zadnje leto, moram reči, da so bila krajna destinacija, ki so je zdaj, mislim, naši drugih delov Slovenije šele odkrivajo in je izredno priljubljena. To pažamo tudi po popraševanju. Poglejte, do zdaj smo redko imeli popraševanje po teh investicijskih nepremičninah. Mislim, zdaj pa imamo ogromno popraševanje po takih kmetijah zidanice z namenom, da bi pač ljudje te preuredili v turistični objekt. In potem to tudi tržili v turistične namene ali za svoje potrebe se pojavlja? V turističnem, poglejte, prav zdaj posebej v tem potem prvem koronskem krizi pač je opazno večje povpraševanje na našem območju po zemljišči, v gozdovih in takih kmetijah namenjenih teh turistični dejavnosti oziroma kmetijski dejavnosti, prav z tega investicijskega vidika, ne samo za lastne potrebe. Čeprav teh oddaj pa vseeno v turistične namene v tem letu ni bilo, oziroma v lanskem letu se pa računa, ali so bile? Mi smo jih imeli, poglejte, mi smo imeli vse možne te turistične kapacitete zapolnjene. V tem času, ko je bilo pač odprto, ne, z vaučeri. Ja. Je to breme za domačine ali to sprejmejo? Ne, za Belokranjce sigurno ne, ker tako sem rekla, pač Belokranjci so taki odprtih rok, odprtih src in sprejmejo in turiste in tiste priseljence. Včasih so ljudi presenečeni nad Belokranjsko pač to prijaznostjo. Če lahko povem eno zgodbo, ki jo tako, govori veliko o tem, stranka z Gorenjske, ki je kupovala vikend na območju Bele krajine in oglede smo imeli v času trgatev. Kar pomeni polne mize, veliko, ogromno in pač navade Belokranjcevi, da ti zmeraj nekomu ponudi, mislim, da ti daj še nekaj za sabo, bom tak temu rekla. In so nam postregli s štrudlami, vinom, ne vem s čem se ne, potem so nam pa na koncu da in meni, kot nepremičninski posrednik in njim, vino za seboj. Potem smo šli pa tudi druge pogledati vikend in je rekla, tudi druga gospa nam je pač ona ni imela, nič hran, ampak nam je dala za sabo spet pol litro vina. Ona je bila, gospa z Gorenjske je bila presenečena, ni znala kak. Nič ni govorila, samo sem pač po njenih reakcijah videla. To smo imeli na soboto, v ponedeljek me je poklicala, rekla gospa, pač je rekla gospoda, en od teh vikendov mi je izredno všeč, samo tam je nekam ne, čudno, sem rekla, ampak je bilo čudno, ker res vem, vikend urijen gospodu, gospa starejši, prodajo samo, ker jim je odveč. In je potem rekla, da ja, ampak tam je nekaj smrdi, gospa je preveč prijazna, preveč je ustrežljiva, kar skoraj se mi zdi, da neko zadje. Se reka, ne, gospa, če bote hoteli živeti v Beli krajini, če bote hoteli kupiti vikend, se bote mogli navaditi na te ljudi. In v bistvu je kupila ta vikend, vse srečno, zadovoljno, večkrat se slišimo in navadila se tudi na to belokranjsko odprtost in gostoljubnost. Gordana, hvala za to zgodbo. Dragi gledalci, Belokranjci niso preprijazni, oziroma niso prijazni za to, ker bi karkoli skrivali. Nadaljujemo po pauzi. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem, to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel?
T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. O prijaznih belokranjskih ljudeh in njihovih nepremičninskih posrednikih se pogovarjamo, dragi gledalci. In v prejšnjem segmentu oddaje nam je Gordana predstavila zelo zanimivo zgodbo, izkušnjo iz svojega skoraj vsakdana delovnika, kako je potencijalna oziroma zares kupovalka nepremičnine skoraj bila prepričana, da se je nekaj prikriva, ker so bili vsi tako prijazni. Tudi Gordana je zelo prijazna nepremičninska posrednica, prihaja iz Črnomlja in začenjava ta tretji segment naše oddaje kar z nagradnimi vprašanjami in nagrado, ki jo podeljujete našim gledalcem. Nagradno vprašanje se glasi takole, katera je najbolj znana reka v Beli krajini. Nagrade, tri nagrade tokrat pa bo predstavila Gordana. Za nagrado bomo pač podelili jantarno penino, ki jo pač za nas delajo tudi v kleti semiške penine in dvoje copate z logotipom Stanart. To so v bistvu tudi darila, ki jih mi strankamo prevzemu nepremičnine, pač damo kot podarjati darilo. Ja. Torej še enkrat, nagradno vprašanje se glasi, po kateri reki slovi Bela krajina, svoje pravilne odgovore pa posredujete in zapišete na Facebook strani Ljubljana TV. Medve z Gordano pa nadaljujeva v delu nepremičninskega posrednika v Beli krajini. Specifična prijaznost, dobrosrčnost. Kako bi sama delam kot nepremičninski posrednik že 25 let, pa vendar ne pašem v vaše okolje? Bi rabila zelo velik časa, da se navadim na vse vasi, vasice in vse... Vsekakor. Ker v bistvu belokranjski trg je specifičen trg, se to logično. In v bistvu lokalni posrednik pomeni nekdo, ki pozna ljudi, ki pozna specifiko trga, ki pozna samo območje. In to, da smo mi že dolga leta edina nepremičninska agencija v Beli krajini, veliko govori, ker tudi bilo poskusov pač iz drugih območij, da delali na našem, ampak pogledajte, cene so nizke, oddaljenost nepremičnin je tako velika, da se ne splača tudi drugim nepremičninskim posrednikom delati. Pa tudi, pogledajte, mi kot lokalni nepremičninski posredniki v bistvu naša prednost je v tem, da poznamo trg, da pravilno ocenimo nepremičnino, da izberemo pravilno strategijo prodaje, da vemo, kdo so potencijalni kupci v bistvu in tudi temu primerno tudi oglaševanje in ceno nepremičnine. Verjetno poznate zgodbe, ker in o nepremičninah, o družinah, spremljate, ne? Verjetno nekdo pokliče Gordana, smo bili zadovoljni pred časom, veste, zdaj pa se mi sin ženi, bomo poiskali hišo še zanj ali kakorkoli podobnega. Sej to je logično, pogledajte, mi smo tudi v Ljubljani začeli delati tako, ker so naši pač lokalni kupci in tudi prodajalci bili zadovoljni z našimi storitvami in so želeli pač, da jih tudi zastopamo na tem trgu. Vsekakor so pa kupci, pač, ki prihajajo iz drugih območij, vidijo, kako je prednost tega nepremičninskega posrednika na lokalca, bom temu rekla, ker ne samo pač, da izpeljamo svoj posel kakovostno in na višji strokovni ravni, ampak tudi vse čas in procesa tega nakupa oziroma prodaje jim nudimo servis, ampak tudi potem. Ker pogledajte, na tem območju mi ponujamo strankam tudi, ne vem, vse informacije glede, ker ko kupiš ti neko nepremičnino, ti rabiš lokalnega, ne vem, gradbenika, vodovodarja, dimnikarja, vse. In tudi ves ta čas smo našim strankam tudi po tem procesu, po nakupu na voljo. Je to vaša specialnost, odnos, poznavanje trga? Definitivno, pa pogledajte pa ta vsakem primeru, da celoten proces izpeljamo res
visoko kakovost. Morda tudi stvari, za katere se vam sploh ne zdi, da so tako specialne. Obvladovanje enega prometa s kmetijskimi zemljišči je za vaše področje bistveno večjega pomena, oziroma ste gotovo veliko več teh poslov speljete kot... Vsekakor, ker pogledajte, pri nam so res so specifike teh kmetijskih zemljišč, krajinskih parkov, predkupnih upravičencov. To so celi kup teh postopkov, ki so zahtevni, dolgotrajni in ki se ljudje redko spravijo sami delati. Če pa se nam zgodi, pogledajte, da tudi se ljudje sami spravijo, pač te prodaje, nakupe, ampak v redkih primerih mi tudi uspe posebej zdaj gledati na zahteve te nove zakonodaje, ki zahteva, da so nepremičnine v bistvu brezhibne, ker pomeni, da imajo vso dokumentacijo gradbena uporabna. Ena specifika na našem trgu je to, da je veliko, nekaj moram tudi recimo potencijalne kupce opozoriti na tem območju, je to, da je veliko zidanic, mislim, je veliko nepremičnin, ki se vodijo kot zidanice, tudi kot take imajo gradbeno dovoljenje. Zidanice so v bistvu gospodarski objekti. Naknadno iz teh nepremičnin so nastali bivalni vikendi pa, ali pa stanovanske enote, skoraj hiške, vendar je gradbeno dovoljenje še vedno samo za gospodarski objekt. Namreč take nepremičnine so in po rabi in po kvadraturi v bistvu neskladne oziroma delno tudi črna gradnja, tako da ni dovolj, če vam reče prodajalec, da ima gradbeno dovoljenje, pač v tem pri nam je, ne vem, 90% primerov taki. In se potem ukvarjate oziroma pomagate tudi pri legalizaciji, vodite z ustreznimi strokovnjaki potem tudi te postopke. V vsakem primeru, pogledajte, mi že ko prevzamemo nepremičnino, pač strankam svetujemo, kaj je potrebno narediti, da ko pridemo k prodaji, da kupec v vsakem primeru pri nam dobi urejeno nepremičnino. Ker če prodajalec ni pripravljen pač urediti svojo nepremičnino, mi tudi tako nepremičnino ne prevzamemo. Ne prevzamete. Torej, da. Kar prodajate, se lahko kupci oziroma kdorkoli vas kontaktira, zanaša, da je pravno stanje pregledano in da ga boste upozorili morda na nekatere stvari, ki pa se jih eventualno ne da urediti. Pomembno je, da kupec ve, kaj kupuje. Da je seznanjen s tem, da se tudi včasih sprejme, kako neurejeno stanje, pač za račun nižje cene, ampak naša dožnost, mi vsako stranko obvestimo od vsem in nam to tudi potem tudi potrdijo, da so. Sem certifikat zaupanja vredna nepremičninska družba, katerega ponosni imetnik ste tudi vi, dokazuje seveda to vašo usposobljenost in strokovnost. Vam ga potrošnik na vašem koncu prepozna? Poglejte, se na ta certifikat smo izredno pač ponosni. Bom omenila, ampak to je tako, kot je naša stranka pod objavo, da smo pridobili ta certifikat, pripomnila, ta certifikat je pomemben za ljudi, ki vas ne poznajo, za kupce, ki prihajajo iz drugih, ker mi živemo na lokalnem pač tem nivoju, živemo, da ste zaupanje vredni. In v bistvu res je ta certifikat nam je izrednega pomena za kupce oziroma iz drugih regij, ki prihajajo na naše, ker v bistvu predstavlja neko zagotovilo, da bo pač celoten postopek izpeljan na najvišjem strokovnem nivoju. Super. Belokranjci kupujejo tudi druge, prodajajo tudi druge, se obračajo na druge agencije. Bi morda znala oceniti, kako pa oni doživljajo trg pa v preostali Sloveniji? Imaš je kakšen feedback? Naši kupci so predvsem kupujejo stanovanja v Ljubljani. Za otroke? Za otroke pač in to so ta stanovanja, tega imamo veliko, veliko jih mi tudi zastopamo, včasih se tudi odločajo za druge agencije, ne bom rekati pač, da mi, ampak Belokranjci kupujejo večinoma stanovanja v Ljubljani. In ta obratna pot je bistveno težja, prej sva rekli, v Ljubljani prodaš, kupaš dol, ostane denar, tukaj prodaš v Beli krajini dve stvari, da kupaš? Niti ne prodajo. Poglejte, za nakupe v Ljubljani se odločajo ljudje, ki pač imajo denar ali si pač zemljo posojila. Ne odločajo se, da bi prodali nepremičnino pa v Ljubljani kupili, ampak zadržijo svojo nepremičnino v Beli krajini pa potem kupijo tudi v Ljubljani. Da ostaja en del, kamor se lahko vračajo v vašo lepo okolje. Dobro. Sama delovna mesta v Beli krajini pa jih verjetno ni prav veliko, nekaj je, poglede, zadnje čase, mislim, se zadnje leta imamo, industrija je kar razvita in imamo kar delovne mesta, tako da brez poselnih ni.
Mislim, ni. Tisti, ki čejo delati, je. Zdaj ne vemo, kako se bo pač spremenilo po tej korona krizi, ampak službe so bile in so kar stabilne, tako da imamo močno podjetje Krapovič, imamo tudi manjša podjetja, ki so kar uspešna, tako da to se tudi odraža potem tudi na trgu nepremičnini, ki potem rejali. Krajinski park Kol pa mene povsem fascinira v tistem vašem koncu. Bi morda še kakšno besedo o tem? Če je to zaščiteno območje, ki privlači marsikoga, pogledajte, iz drugih delov Slovenije, ker niso samo ljudje, pač ta čudovita narava, belokranjsko vino, ljudje, odprtosti, pač se tisto, kaj navdušuje, tako turiste, kot potem tudi kupci teh naših nepremičnin. Ki se radi vračajo tako ali drugače v vaše konce. Gordana, mislim, da sva izčrpali in predelali celotno Belo krajino, celoten trg nepremičnin. Zares sem vesela, da si bila danes moja gostja, pravzaprav prva gostja, vedno imam goste, tako da tudi za to posebna čast in zahvala. Hvala tebi tudi za to priložnost. Z veseljem. Vedno vabim v oddajo kolege iz Slovenije oziroma iz različnih regij, ki vem, da so dobri, ki jih lahko priporočam našim gledalcem. Še enkrat, dragi gledalci, ne ustrašite se prijaznosti Belokranjcev. Če se vam bo zdelo nekaj čudno, sploh pri nakupu nepremičnin, pa v Črnomlju poiščite agencijo Stanart, kjer vam bodo razložili, vas potolažili in povedali, da je to povsem normalno in povsem varno. Hvala lepa za danes in se gledamo čez en teden. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home.